Ja, odlično. Krasno. Ja, zato zabava za otroke, za nas, tako da uživamo. Ste letos prvič? Prvič. Slučajno. Ja, odlično. Ne? Mi celo nismo iz Ljubljane, smo prišli v Ljubljano samo zaradi tega. In se mi zdi zelo pomembno, da se mlade čim prej seznani z možnostjo, ki jih nudi naša znanost za razvoj, posebej v teh časih, v katerih smo se sedaj znašli. Ja, seveda, super je. Super. Kaj vse ste si ogledali? Ja, zaenkrat mehurčke tam gor na Čevljarskem mostu, pa tukaj le tale sladoled, zdaj gremo pa naprej. Smo njih prišli. Zakon je, Ljubljana to rabi, otroci to rabijo. Ene kaj je? Kaj pa, kaj vam je najbolj všeč pri tem? Ker so različne delavnice po Ljubljani, ker lahko otročke pelaš, se zabavajo, fiziko predstavijo na res zabaven način, a ne? To, kar rabijo, a ne, otroci, pa tudi mi, ki smo že malo pozabili. Šli smo gledati znanstvene čarovnije in smo bili navdušeni, so pokazali take, kako bi rekla, čarovnije, ki pa so v resnici znanstveni triki, a ne? Tako da nam je bilo fino.